Kot pravi predsednik društva Jože Okorn, je poudarek delavnice na umetnikih, ki ustvarjajo z usti. In pa seveda z namenom, da pritegnemo tudi oziroma spodbudimo še kakšne nove slikarje, ne samo v našem društvu, tudi preko vas medijev je to pohvale vredno, da spoznajo to našo dejavnost tudi širše, ne samo naši člani. Marsikateri paraplegik po nesreči odkrije svojo nadarjenost za umetnost in se loti ustvarjanja. Življenje na vozičku je treba sprejeti, takšno kot sledi, kot je, in prav s temi izkušnjami, mogoče pa tudi ti mlajši dobijo nek drugačen pogled. Precej članov društva je na likovnem področju kar uspešnih, čeprav gre predvsem za ljubiteljske slikarje. Razstavljajo tako samostojno kot skupinsko. Likovna kolonija je predvsem priložnost za druženje in izmenjavo izkušenj. Vsega je malo, tudi malo šaha sem igral in skratka, sem pač zelo rad tukaj med prijatelji. To je drugo, to je dosti bolj sproščeno. Med tem, ko priješ pa z tem tekmovalnim nabojem, takrat pa moraš hitro delati, pa čim boljše. Stalni udeleženec delavnice Benjamin Žnidaršič je del skupine slikarjev paraplegikov in tetraplegikov, ki se združujejo tudi znotraj Zveze paraplegikov Slovenije. Vedno se najdem čas, da v tem terminu pridemo na Dolenjsko in pokažemo pravzaprav širši javnosti in pravzaprav tudi našim paraplegikom, da življenje na vozičku ni pravzaprav neko breme. Ampak da so tudi ljudje s telesnimi hibami zelo ustvarjalni in delovni.